Pred nami je še ena glasbena zgodba, ki jo bomo skupaj z Vero in originali pisali v soboto v oddaji Veseli muzikant. Prav tako ne pozabite na glasbeno tekmovalni del, kjer se za vaše glasove borijo ansambl Rober, ansambl Tomaža Rota, Oben San in ansambl Glas. Naj živi vesela družba, glasba naj odpre srce. Lej že smeje, deklica se lušna, komaj čaka, da spet plesat gre. Misel na tiste dni, v očih mi zvizde prebudi. Moja domača vas, ob njej pa polje vizori. Ta sem si do Francel, pa bil za ljubljenje. Prka mlada mušťa, unila je srdi. Najljivša si med rožami bila, vabljiva kako cvet in krhljav sam. Iz mcah, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Se vidimo v soboto ob 20. uri.